dobra, šli smo v tekmo agresivno, dali smo vse od sebe, kar nas je tudi nagradilo zmago, odličen rezultat. Borili smo se do konca, nismo popustili. Prvi polčas nas je nagradil z lepimi zadetki, v drugem polčasu pa smo sam nadaljevali, pa pokazali, kar pa znamo, in kvaliteta je bila na naši strani.